Dobar večer. V nadaljevanju programa se spet obetajo aktualne regionalne informativne vsebine. Vas more biti zanima, kje vse smo bili, je potem vabljeni k ogledu in v našo družbo. Osnovna šola Livada v Velenju letos praznuje 40 let. Učitelji in učenci bodo praznovali skozi celotno šolsko leto. V Domu kulture Velenje pa so pripravili slavnostno prireditev. Prireditev so si dopoldan najprej ogledali učenke in učenci, popoldan pa starši, bivše ravnateljice, ravnatelji, učiteljice in učitelji. Vse zbrane je takoj po sproščenem programu, ki so ga pripravili učenci in učitelji, pozdravila ravnateljica osnovne šole Livada Tatjana Zafošnik-Kanduti, ki je nakratko predstavila zgodovino šole z najpomembnejšimi imeniki. Šola je bila odprta leta 1977, takrat imenovana četrta osnovna šola, ki se je preimenovala v osnovno šolo Velka Vlahoviča, znano kasneje tudi pod imenom Velkica. V letu 1992 se je šola preimenovala v osnovno šolo Livada, katere ime nosi še danes. Šola je bila vsem tem času razvijajoča šola, športna šola, veliko aktivnosti se je dogajalo, bila je ena med prvimi, ki je uvedla celodnevno osnovno šolo, ki pa so jo žal prekinile veliki oddelki oziroma veliko število učencev in preprosto enoizmenskega pouka ni bilo več mogoče izvajati. Prvo leto, v leto 77, se je na šolo vpisalo 557 učencev, danes je šola skupaj s podružnicama šteje 463 v 23 oddelkih, zaposlenih pa je trenutno 60 delavcev. Šola se lahko pohvali številnimi nazivi, trudijo vse, da poleg vzgojno-izobraževalnega dela otrokom ponudijo dodatne vsebine. Šport, kultura so naša vodilna tekmovanja v znanju, rezultati štejejo. Naziv Kulturna šola smo letos pridobili, šolsko-športno društvo, najboljše v mestni občini Velenje smo bili kar 16-krat v tem času, skratka aktivnosti veliko, vsako leto dodamo kako novo, idej pa tudi ne manjka. Naziv najbolj športne šole vseh teh letih je zagotovo zasluga odličnih športnih pedagogov in drugačnega pristopa. Pred leti sem nekako ustanovil športne oddelke od prvega do četrtega razreda, kar je pomenilo, da smo imeli športno vzgojo vsak dan. Zakoni in pa z drugimi predmetniki se je to nekako podrlo, tako da zdaj še učitelji športa samo nekaj ur poučujemo v oddelkih od 1 do 4. Na proslavi so se zbrali skoraj vsi bivši ravnatelji in ravnateljice, hkrati pa tudi prvi učiteljski zbor. Za vse je to bil izjemno čustven trenutek. Najverjetneje sigurno, da je to nekaj posebnega, posebej, če si vpet v to delo na tej šoli praktično skoraj vsa 40 letja. Še vedno poučujem, še nekaj časa bom in upam, da bo še to čim bolj uspešno. Vsako obdobje prinese nekaj svojega, ljudje se spreminjajo, otroci se spreminjajo. Spremembe so tudi na ministrstvu, skratka zakoni se spreminjajo in pa seveda tudi ljudje, ki delajo. Tako da vsaka generacija prinese nekaj svojega. Nekih posebnih sprememb ni, bi si pa vsekakor kot dolgoletni učitelj želel, da bi bile tudi vidne, ampak žal niso. Spomini pa niso vedno najbolj prijetni. Imam nek neprijeten občutek in sicer to, da ko prideš, imaš nekako svojo vizijo, ki se pa z zakoni, z navodili ministrstva podre. Skratka, si na koncu navaden uslužbenec in to mislim, da
podira neko kreativnost v šolstvu. Škoda, da je tako. Na osnovni šoli Livada bodo praznovali skozi celotno šolsko leto, ki so ga poimenovali 40 let rasti ob Paki. Vrhunec je danes to našo slavnostjo, prireditvijo, čeprav smo začeli v začetku septembra, z aktivnostmi tudi nadaljujemo še med letom in upam, da bo celo leto obeleženo kot uspešno 40. leto osnovne šole Livada. Prisotni so bili predstavniki lokalne skupnosti. Vse je v imenu župana mestne občine Velenje nagovoril podžupan mestne občine Velenje Peter Drmol. V Dravogradu je pri spominskem parku pred občinsko stavbo potekala osrednja komemoracija ob dnevu spomina na mrtve. V Dravogradu se še kako zavedajo dejstva, da so njihovi predniki v več desetletnem boju za našo samostojnost plačali krvav davek. Zato je spomenik pred občino kot pomnik namenjen obema vojnama in vojni za osamosvojitev. Imamo vseh ga skupaj 26 takih pomnikov, med drugimi 13 spomenikov in pa ostalo so plošče postavljene in moram povedati, da smo danes dopoldan na vseh teh spomenikih položili cvetje v delegacijah krajevnih odborov, tako v vseh krajevnih skupnostih v občini Dravograd in pa tudi na grobove padlim za vojno, za osamosvojitveno vojno in pa prvo svetovno vojno pri cerkvi svetega Vida. Krati se tukaj tudi spominjamo na prvo svetovno vojno, sicer imamo spomenik nekoliko više proti meji z Avstrijo in tudi se spominjamo tako imenovane državljanske vojne ali pa vojne za samostojno Slovenijo, kjer imamo spomenik pa nekoliko nižje od tega mesta. Ampak ne glede na to, mi naredimo slovesnost tukaj pred občinsko stavbo, da se pač vsaj enkrat na leto na nek poseben način zahvalimo za to, da so nam priborili svobodo, priborili to čast, da živimo svobodno in lepše življenje. Preboščaki smo tisti, ki res povezujemo. Sploh pa na ta dan je prav, da se pieteta vsakih združenj pokaže tudi z prisotnostjo preporščaka in z prisotnostjo seveda organizacije, ki stojim za tem obeležjem. V prostorih, kjer deluje občinska uprava, so nacisti med leti 1941-45 imeli tudi zloglasne gestapovske mučilnice. Tukaj so silovito mučili ljudi, zelo grdo so počeli z njimi, to pravi zgodovina, veliko se o tem je že pisalo in se ve. Nekaj jih je seveda umrlo, nekaj jih je preživelo, tisti, ki so preživeli, so jih tudi po navadi potem transportirali naprej v koncentracijska taborišča. Nekatere so preselili v druge kraje, takratne Jugoslavije, no, nažalost, tisti, ki so pa umrli, pa so seveda pokopani na različnih mestih v občini, od črneških gozdov tja na viške obronke, pa tudi seveda še kje bi se našli njihovi grobovi. To so te žalostne zgodbe, ki pravzaprav vedno znova zabolijo, ko se spomniš tega spomina, ampak zdi pa se mi vseeno prav, da se spomnimo in se na tak tihi, nemi način tudi zahvalimo za vse, kar so storili. V tem procesu spomina in opomina je občina tista, ki povezuje vso civilno sfero, ki iz leta v leto vztraja pri poklonu vsem tistim, ki so za našo državo žrtvovali življenja. Žal mladih to ne zanima preveč. Imajo tudi premalo želja, da bi to kaj več vedeli. Mi se sicer trudimo nekako prenašati to sporočilo na njih, pač koliko nam to uspe. Drugače pa razmišljamo tudi o vseh mogočih načinih, kako bi naredili to bolj zanimivo za njih. Kaj je tisto, kar nam manjka, da jih ne bolj potegne. Vendar žal se mi zdi, da je skoraj da povsod tako. Mladi živijo v nekem drugačnem svetu, v nekem tudi svojem svetu, bom rekla bo računalniškem, in mogoče
bo treba še bolj globoko razmišljati, na kak način jim te dogodke približati. Ne zato, da bi jih strašili pred nečem, ampak zato, da se zavedajo, da je človek človek, ki je pomembno živo bitje in da je pomembno, da živimo skupaj in da nasilje rodi le nasilje in da je pravzaprav reševanje sporov z nasiljem brezplodno delo, zato naj živijo čim bolj spravno, se čim več pogovarjajo, dogovarjajo in tako rešujejo konflikte med seboj. V programu so letos nastopili Moški pevski zbor Društva upokojencev Dravograd, Šolarji in godba na pihala Ojstrica. Na letališču v Lajšah je potekala občinska gasilska vaja, na kateri so se člani občinskega gasilskega poveljstva Šoštanj seznanili z načinom gašenja požarišča z letalom, ki je zelo primerno in cenejše od helikopterja za posege v težje dostopnih krajih. Za primerjavo, ura intervencije s helikopterjem velja 2500, s pilatusom pa le 800 evrov. Tudi spuščanje vodnega curka je lahko z letalom že z 10 metrske višine. Vodni curek pa zajame površino 30x50 metrov. Na intervencijski vaji so se lahko člani občinskega gasilskega poveljstva Šoštanj prepričali, da je lahko gašenje s pomočjo letala hitro in zelo učinkovito ter primernejše, še posebno pri posegih na težje dostopnih hribovitih krajih. Vodja intervencije, občinski gasilski poveljnik Boris Goličnik, je člane občinskega gasilskega poveljstva PGD Šoštanj mesto, PGD Lokovica, PGD Gaberke in PGD Topolšica, ki so se jim v vaji pridružili tudi člani PGD Solčava in PGD Luče, ki so tako vajo gašenja z letalom opravili že pred dvema letoma. Podrobno seznanil s potekom vaje, s predpostavko, da je prišlo do požara v hribovitem predelu Skornega. Tokrat gre za usposabljanje in pa prikazno vajo gašenja požara v naravi s pomočjo slovenske vojske, se pravi pilotov in pa letala slovenske vojske, Pilatus Porter. Malo se bomo usposobili in pa tudi prikazali, kako lahko združimo moči gasilci in tudi slovenska vojska in posredujemo v večjih požarih v naravi. Da lahko gašenje s pomočjo letala hitro, uspešno in zelo učinkovito, so se gasilci in številni opazovalci in krajani v tej akciji tudi prepričali. Večnamensko letalo Pilatus Porter PS6 švicarske proizvodnje, slovenska vojska ima dva, lahko prevaža do 6 potnikov ali padalcev, po potrebi je namenjeno tudi za prevoz ranjenca in je opremljeno z vodnim rezervoarjem do 700 litrov. Letalo domuje na Brniku, upravlja pa ga izkušeni pilot Darko Sovič iz Radlo ob Dravi, ki je gasilcem letalo podrobno predstavil. Gasilci z opravljenim izpitom polnilca, takih je v Šoštanju 5, so le v pičli minuti in pol napolnili 700-litrski rezervoar, nato pa je letalo v sekundi lahko odvrglo vodni tovor. Zavod je še pred prikazom intervencije nad požariščem v hribovitem predelu Skornega pilot opravil dva naleta s spuščanjem vodnega curka nad letališčem v Lajšah. Vodja intervencije si je najprej z letalom ogledal situacijo na požarišču, nato pa gasilcem predstavil potek akcije. Med visokimi gasilskimi častniki sta dogajanje budno spremljala župana občine Šoštanj Darko Menih in Šmartnega opaki Janko Kopušar. Mi smo tole v tem prostoru, v Lajšah, ponosni, da so naši gasilci organizirali to vajo in kakorkoli, bog ne daj, da bi kdaj prišla resnična taka zadeva, resnični posegi, ampak vendarle pokazna vaja tudi pokaže nekaj, da so gasilci pripravljeni, kako odreagirati v takih stvarih, kako tudi povabiti druge gasilce, poklicati na pomoč, tako reševalce, policijo in tudi vojsko z avionom. Tako da jaz mislim, da bo ta vaja danes uspešna. Z veseljem si bom ogledal tole vajo, danes gašenje z avionom in tako kot v Šmartnem, tudi tukaj v Šoštanju so gasilci vedno pripravljeni priskočiti na pomoč. Prav pa je tudi, da v mesecu požarne varnosti preizkusijo z vajami, da pravzaprav skozi napake, ki jih naredijo tudi na teh vajah, se naučijo in tako v resnih posredovanjih ne bo težav. Pilatus je nato le v 5 minutah opravil še dva naleta spuščanje vodnega curka na požarišče, odkoder je prepeljal na oskrbo tudi ranjenca.
S takimi akcijami se gasilci še izpopolnjujejo in izobražujejo v skrbi za čim učinkovitejše posege v primeru nezgod. Ob mesecu požarne varnosti so taktično gasilsko vajo pripravili tudi v občini Vransko. Za izvedbo taktične vaje je bilo leto zadolženo prostovoljno gasilsko društvo Prekopa. Po predpostavki vaje je zagorela stanovanjska hiša v Stopniku pri Ivanu Kokovniku, ki je približno 10 km oddaljena od Vranskega. Po 3 minutah in pol po prožanju pozivnikov je na požarišče prispelo prvo vozilo z gasilci iz Prekope, v 4 minutah drugo, 8 minut so potrebovali gasilci iz Vranskega, 10 iz Ločice in 11 iz Tešove. V hišo so gasilci vstopili z dihalnimi aparati in našli poškodovano osebo, pri gašenju pa se je poškodoval tudi gasilec. Za našo vajo smo želeli preveriti odzivnost naših enot. Gre za to, da je objekt bil izbran na skrajnem severozahodnem delu, kjer so določena društva kar precej oddaljena. To je tudi hribovito območje, res da je lepo vreme danes, da so vse ceste suhe, v primeru snega pa česa podobnega bi bil pa lahko kar problem. Drugo, kar je, smo želeli prej tudi našo ekipo prve pomoči, ki se je na novo izobrazila, zdaj tudi primerno opremljena in se je pokazala kot zelo pozitivna zadeva. V vaji so seveda sodelovali gasilci operativci. Ja, bilo je preko 45 gasilcev, operativcev seveda niso bili vsi, to se nikoli ne zgodi, ampak že ta številka je kar lepa. Ekipa prve pomoči na novo deluje v okviru občinskega odbora Rdečega križa Vransko, njeni člani pa so tudi člani gasilskih društev. To smo v okviru društva, v vsakem društvu, v 3 društvih imamo bolničarje, druga smo pod GPO Vransko, pod občino Vransko spadamo, bolničarje, ekipa prve pomoči Vransko. Imamo naloge na kakšnih vajah, na prireditvah, imeti nadzor nad publiko, če kjer ima slabo pride ali pa če kaj narobe. Veliko svojega časa namenjajo usposabljanju. Kar dosti usposabljanje, razni tekmovanja, tečaji, ikar. Vajo si je ogledal tudi župan, ki je v nagovoru gasilcem poudaril, da je pomembno zagotavljati požarno varnost in požarno vodo tudi na hribovskih domačijah. Ja, in pri tem jim pomaga tudi občina. Vsako leto praktično objavimo razpis za oskrbo z vodo na teh območjih, pa za tiste kmetije oziroma za tiste stanovanjske objekte, ki se v perspektivi pač najbrž nikoli ne bojo mogli priklopiti na javni vodovod. In tukaj dajemo posebno pozornost požarni varnosti. Tako je tudi ta kmetija Kokovnik, par Dešenkar je po domače to preteklosti izkoristila in ima za prvo posredovanje na razpolago celka 28 000 litrov vode za požarno delovanje. Župan se je gasilcem zahvalil za vse prostovoljno delo, ki ga opravljajo. Dobro preventivno delo je zagotovo tudi razlog, da v občini gasilci letos niso imeli veliko intervencij. Ja, jaz mislim, da je temu tako. Bi pa bil vesel, če bo tako ostal, da ne bomo imeli nekih velikih požarov. Gasilci pa so seveda vedno pripravljeni na pomoč in dobro usposobljeni. Na še eni gasilski vaji je bila v teh dneh naša ekipa, saj gasilci preizkušajo svojo usposobljenost z vsebinsko zelo različnimi vajami. Velenjski gasilci so se tokrat odločili za izvedbo vaje v središču mesta, kjer je prišlo do požara in do prometne nesreče. Takole so v Velenju v ponedeljek ob 3:30 popoldan po ulicah mesta tulile gasilske sirene. Prišlo je do požara v prostorih upravne enote v Velenju, istočasno pa se je pred stavbo upravne enote zgodila prometna nesreča. Na srečo je šlo samo za gasilsko vajo, ki so jo skupaj pripravili gasilci prostovoljnih gasilskih društev Velenje, Šalek in Šentilj.
Današnja vaja je v bistvu se bo izvajala, lahko rečemo, v centru Velenja ob kritični uri. A ne? In ravno zato upam, da bodo občani in občanke razumeli, čeprav bo mogoče malo gužve, ampak ravno zato, da v takšni situaciji tudi preizkusimo, kako lahko interveniramo. Vaja bo izvedena na objektu upravne enote, naj bi v eni od pisarn zagorelo, hkrati pa tudi prometna nesreča v bližini. Prometna nesreča se je zgodila zaradi neprevidnosti voznice, ki je opazovala požar. Lahko bi tako predpostavili in tako smo tudi mi, a ne, da se v bistvu zato tudi prometna nesreča zgodila, tako da bomo imeli veliko dela gasilci, zato smo tudi v PGD Velenje, ki smo organizator te vaje, k sodelovanju povabili tudi sosedna društva Šentil in Šalek. Skupaj s prostovoljnimi gasilci operativci so v vaji sodelovali tudi poklicni gasilci. Poklicno jedro je del in sklop PGD Velenja, osrednje enote, ki pokriva tudi prometne nesreče. In v tej vaji smo se dogovorili za dva dogodka. Eno je požar na stavbi upravne enote, eno pa kot prometna nesreča, ki je seveda zahtevnejša intervencija, sploh v središču prometne promenade, kjer bo pač fantje prikazali reševanje osebe iz na bok zvrnenega vozila. S to vajo načeloma zaključujemo tudi skupek vaj v okviru občinskega poveljstva mestne občine Velenje. Moram reči, da je bilo kar precej vaj, tako da so ljudje lahko videli našo opremo, našo sposobljenost in da so lahko zadovoljni, da imamo takšno opremo. In z opremo, s katero razpolagajo, so velenjski gasilci zadovoljni. Nenehno sledimo trendu novi opremi, novi tehnologiji, ki pa zahteva dodatno usposabljanja, izobraževanja. Vse veste, da so na pohodu električna vozila, plinska vozila, hibridna vozila, vozila na vodik in vsemu temu se je treba prilagajati. Tudi gasilci sledimo tej tehnologiji in se usposabljamo. Ne glede na to, da je šlo za vajo, so gasilci delali hitro, profesionalno in zelo zbrano, kljub številnim gledalcem, ki so radovedno opazovali vajo. Naloge so si razdelili in medtem, ko je ena skupina reševala voznico, ki je bila ukleščena v vozilu, je druga ekipa z avtolestvijo pričela z reševanjem dveh ponesrečencev iz tretjega nadstropja upravne stavbe. Ekipa PGD Šalek je izvedla notranji napad skozi glavni vhod stavbe v prvo nadstropje in hkrati, če bi bilo potrebno, bi opravili tudi evakuacijo morebitnih ljudi v objektu. Eno dek, dekno, da je eno. Ok, rezi. Sam van reže, ajde. Komunikacija v glavnem je potekala brez problemov in tudi intervencija je potekala brez zapletov. Gasilci s tovrstnimi vajami preizkusijo svojo usposobljenost za ravnanje v realnih situacijah. Požar v upravni enoti pa tamle pred banko je bila prometna nesreča, se pravi ena taka verižna nesreča, realna situacija, ki se lahko zgodi in zato gasilci tudi take situacije, takšne scenarije preigravamo, pa jih probamo čim bolj realistično tudi izvesti. Glede na to, da ni bilo vode, da je bila to vaja, je bila intervencija oziroma vaja dokaj enostavna, drugač pa smo pripravljeni. Samo na tak način v bistvu neki takšni situaciji lahko vsaj predpostavimo realno situacijo, a ne? In na tak način se lahko preizkusimo, lahko vidimo morebitne napake, pomankljivosti in zato tudi takšne vaje izvajamo. Vajo so budno spremljali štirje opazovalci, ki so skrbno zabeležili vsako podrobnost, da so po koncu lahko opravili tudi analizo vaje. Po elaboratu, ki jih gasilci pripravljamo, kar smo v skladu z zakonodajo tudi dolžni izvesti te elaborate, kjer se vse zadeve vnaprej predvidijo,
Moram reči, da sam osebno raje sodelujem v vaji, ampak tokrat smo se dogovorili, da nekdo more opazovati in tudi videti, kako potekajo stvari. Jaz ne dvomim, da bo stvari tekle gladko, saj gre pravzaprav za napovedano vajo, kjer je scenarij znan in vem, da fanti obvladajo, tako da brez bojazni, vse bo v redu. Smo zadovoljni, ja. Mogoče je bilo manjših napakic, ampak v končni fazi zadeva je super potekala. Velenjski gasilci so še enkrat več pokazali, da so strokovno usposobljeni in da znajo ter zmorejo pomagati v še tako zahtevnih situacijah. Mi pa jim želimo, da bi bilo težkih in napornih intervencij čim manj. Drage gledalke, cenjeni gledalci, za danes smo opravili svoje delo. Če vas je volja, ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.